katerih čisti dohodek na družinskega člana znaša 570 evrov ali manj, boste v prihodnje deležni državne štipendije. Je to dobra novica. Vi bi radi seveda tudi delali, ne? Študentsko delo bi radi opravljali. Je v bistvu bila prisotna že mnoga desetletja v velikih katastrofah, recimo v Čečeniji, v Indiji, Šrilanki, ki je bil velik potres, v Peruju, v Bangladešu. A kdo sliši za Haiti? A veste to, da je v Haitiju preko 230 tisoč ljudi umrli? Nas se ukvarjamo z tem, da delimo brezdomcem tople obroke, prehrambene pakete socialno ogroženim družinam in vas vabimo, da nam pomagate.